Živijo nadušeni raziskovalci življenja in čigonga. Danes sem želel z vami deliti 7 stvari, kako lahko v bistvu shujšamo s čigongom. Prva stvar, ki se ti zgodi v bistvu, kad delaš čigong, ne, je, začneš v bistvu delati ga približno vsak dan, v približno istem času, in ga približno isto časa delati, ne. Torej, ti si vzameš čas, ne. Običajno je tako, recimo 15 minut, pol ure, eno uro na dan, recimo zjutri, lahko zvečer. In ta rutina ti v bistvu omogoči to, da enostavno se držiš enega ritma, ne. In ko imaš ta ritem, ne, dejansko začneš vnašati tudi te ritme oziroma ta red, ki je pozitiven, ki je fajn, ki te gradi, tudi v druge aspekte svojega življenja, ne. In enostavno ne najdeš več, torej teh trenutkov je čedalje manj, ki bi se ti recimo brez razloga nažeru ali pa vzel recimo nekaj, kar bi te potešilo, notranje, mogoče tvoja čustva ali pa tako, ker dejansko je tist mir oziroma tista harmonija, ki si jo v bistvu zgradil s čigongom, je potem, ne rečem, projiciraš oziroma živiš tudi v preostalem svojem življenju oziroma v bistvu začneš živeti čigong v širšem aspektu, ne, v širšem tem, ne, tipu svojega življenja, ne. Druga stvar, ne, je, ki v bistvu je fajn vedeti, ne, ko delaš čigong, ne, in imaš recimo cilj pred sabo, ne, torej, ne vem, rad bi dosegel, ne vem kakšno moč, ne vem kakšno energijo, ne vem kaj bi rad dosegel, recimo, ne vem, rad bi premagal unga, rad bi boljši ka un, ne. In v bistvu s temi cilji, ne, ki jih postavimo, se včasih sforsiramo, gremo čez svoje meje, ne, in to imamo radi, ne, to imamo ful radi, ne. In kaj se ti zgodi lahko, ne, vse mi, kar se tiče tega, to, kar je naša tema danes, ne, torej ta obilnost oziroma zmanjšanje teže oziroma tako, ne, to je v bistvu, ki greš čez svoje meje, ne, avtomatično se ti zna zgoditi to, da pač si preutrujen, ne, rabiš energijo in prva stvar, ki jo ljudje pomislimo, ne, je, hrano rabim, ne, in se začneš zopet najedati, prenajedati, ne, vnašati prevelike količine vase in tukaj ti zna zmanjkati, ne, tukaj človek zgubi ono rdečo nit, zakaj je pravzaprav začel delati čigong oziroma kaj ti s njegov daljnoročni cilj, ne. By the way, znižanje teže ni dolgoročni cilj, to je kratkoročni cilj. Dolgoročni cilj je v bistvu, običajno je dolgoživost, ne. Ampak, da bi dosegel dolgoživost, moraš biti zdrav, ne. In da bi dosegel zdravje, moraš imeti optimalno fizično stanje, ne. In optimalno fizično stanje, ne, je pač tudi taka optimalna teža. Tretja stvar, ne, ki v bistvu, ki tudi delamo napako, sicer se potem sčasoma začnemo, v bistvu se naučimo, ne, tega je, pijemo premalo vode, ne. Pijemo premalo vode, predvsem po treningu. Tudi če je bil trening čigonga lahek, ne, torej ni bil fizično zahteven. Marsikaj set, recimo v čigongu, pravzaprav ni fizično zahteven. Smo se razgibali, ne, smo v bistvu gibali telo. V bistvu vaje v čigongu so namenjene temu, da se odpre telo, da začne cirkulacija, da se izboljša cirkulacija in se začne v bistvu toksini čistati iz telesa, ne. In zato rabimo vodo, ne. In jaz recimo, pa tudi Smiljana, mislim, oba imava, običajno imava vodo s sabo, ne. V
voda je tam v enem kotu, ne vem, dva koraka ali pa en korak ali pa 10 cm od tebe, da lahko vzameš, spiješ vmes, zapreš in delaš naprej, ne? Ker enostavno se zaveš tega, da to rabeš. In kaj se ti zgodi, ne? Navadaš se pit vodo, puca se telo, ne? Toksini se običajno nabirajo v maščevju, torej začnejo se pucati in v bistvu navadaš se spiti vodo tudi takrat, ko ne delaš čigonga oziroma prekineš tisto zanko, ne, ker običajno ljudje, ki so nagnjeni k temu, kaj rečem, da vnašajo prevelike količine hrane vase, so običajno prepričani, da so lačni, pravzaprav so pa žejni in tukaj se zna zgoditi v človeku en velik obrat, ne, torej tist doživijo moment, aha, ne, v bistvu rabim vodo, ne hrano, to rabim, ne, torej tekočino. To je še ena stvar, ne, ta stvar je sicer povezana, ni toliko povezana z izgubo teže ali pa z optimalno težo, ampak na dolgi rok pa je, v bistvu je povezana z umom, ne. Ne sme se ti muditi, ne. V bistvu, čigong je dolga pot, čigong je dolgo časa in truda vloženega v neki, ne. Torej, za delo z energijo, ne. In če to razumeš, ne, čeprav jaz tudi tega ne razumem še, ne, jaz to poglabljam. Iz dneva v dan in iz leta v leto to poglabljam, to razumevanje, ampak grem proti tja. V bistvu, ko začneš to poglabljati, to razumevanje, da je pravzaprav čigong dolga pot in da se ti ne sme muditi oziroma, da se ti nima kam muditi zaradi tega, ker je potem v bistvu začneš, potem lahko tudi zastavaš to, okej, danes nisem super, ne, danes nimam teže optimalne, imam, ne vem, 10, 15, 20 kil preveč, ne, ampak čez čas, ne, če v bistvu, če se mi ne bom mudil, če bom v bistvu, kako ne rečem, potrpežljivo hodil naprej, korak, bom prišel do tja. In to je ful vredno, ne, to ti ponuja čigong, recimo, ta v bistvu korak za korakom, ne, ta vidik, in ne narobe razumeti, ne, to lahko v bistvu apliciraš kjerkoli v življenju, ne, ne samo v zgubljanju teže, ne, ampak dejansko v vsem. Ja, in še ena stvar, ne, probite, poskusite v bistvu delati notranji čigong. Notranji čigong, torej ta nejdan, ne, nejdan čigong je v bistvu to je tip čigonga oziroma način delanja vaj oziroma seti, no, so tako narejeni, da v bistvu da se bolj dela z notranjo kultivacijo, ne. In ti v bistvu delaš zelo vaj, ki so zelo mehke, ki so v bistvu zelo energijske. Recimo, naš pogled, ne, zahodni, ne, je v bistvu temu, da recimo, če ne bom uporabljal mišic oziroma, če ne bom veliko truda vložil, ne bom tistih kalorij skuril, ne. Ampak v bistvu je tako, no, da če jaz recimo začnem delati nejdan čigong oziroma ta mehki stil, notranji stil, ne, s časoma pridem do tega, da delam v bistvu zelo, zelo z energijo, ne. Na začetku je ta energija mogoče šipkejša, pa zelo malo čutiš, ampak potem s časoma rata to čedalje bolj močno in tok energije je precej močnejši, kakor fizična manifestacija. V bistvu vas pozivam, ne, da si malo pogledajte recimo na YouTube-u še kakšne druge videe, verjetno so v angleščini, ampak pogledajte fizična manifestacija džina, ne, in džin prihaja iz notranjosti. Tam boste mogoče dobili idejo, o čem govorim, če ne veste.
No, skratka, če se vrnem nazaj, če jaz uporabljam najdan, ne, sicer uporabljam manj mišic, ampak uporabljam več energije in tista energija v bistvu začne kurt maščobo oziroma začne čistati toksine ven iz telesa in to je neizmerno močneje, kot recimo, ne vem, fizična vadba, teč 10 km na dan in podobno. To v bistvu sicer je težko dokazljivo, zaradi tega, ker se pri vsaku dogajajo stvari drugače in je težko reči, recimo, ja, zdaj v 3 mesecih pa se je zgodila, ne vem, se je pa to zgodil, ne. Lahko se zgodi, lahko pa ne, ne. Vsi smo različni. Vsi imamo različna telesa in metabolizme, ampak definitivno se stvar premakne, ne. Zdaj za konc še ena točka, akupunkturna točka, ki se nahaja na ušesu, oziroma aurikulopunkturna točka, ki se nahaja na ušesu, ki v bistvu pomaga pri prenajedanju, oziroma če obstaja ta prevelika želja po hrani, ne. Jaz se bom zdaj pokazal od daleč, v bistvu se nahaja tukaj, ne. In se jo pomasira lahko tudi večkrat na dan, lahko pred obrokom, lahko kadarkoli vas prime v bistvu lakota, si jo masiraš in v bistvu zmanjšaš lakoto. Ta tukaj, ta je. To, ta točka. Ne vem, če ste opazali, ampak eni imajo celo pirskle, ne, kuhan. Pa še ena stvar je, in to je v bistvu, pri čigongu v bistvu je vedno pravilo, no, tako, manj je več, ne. In to je tudi pravilo v čigongu, ne. Ti v bistvu manj, ko se forsiraš, manj, ko v bistvu, te naše zahodne principe uporabljati, ne, več boš dosegel. In bolj, ko se boš trudil z tega zornega kota našega, ne, manj boš dosegel. Ne. In to je to. To je v bistvu, to so principi čigonga. Še enkrat, ne se vam ne mudi, čigong je dolga pot. Stvari se dogajajo tako notranje, kot v bistvu pozunanje, no, telesno. Naj bo čist z vami.